Zdaj, mi smo pripravili strateški program. Ta program je zdaj že v takšni fazi, da pravzaprav pilimo samo še tekst in ni še za javno predstavitev zrel. Že zdaj se pa vidi, da bo za modernizacijo pravosodja potrebno izvesti več kot 150 različnih ukrepov. Tako da, če jih jaz zdaj začenjam naštevati, bom mi tle sedel do dveh. Ne, ni treba. Zdaj, če bi skušal povzeti bistvo, ne, bi mogoče lahko rekel to, da bomo izhajali iz tega, da sodišča niso edina možnost za reševanje sporov, ampak da so zadnja možnost za reševanje sporov. Nam se zdi to bistveno, glede na to, v kakšnih težavah je zlasti sodni sistem ta trenutek z vidika obremenitev, zaostankov, časa, ki ga potrebujejo sodišča za rešitev konkretne zadeve in tako naprej. In zdaj, kako torej priti do take situacije? Ločeno predvidevamo ukrepe za okrožena področja. Za kazensko sodstvo bodo veljali drugačni ukrepi kot za civilno sodstvo, na primer. V kazenskem sodstvu bo recimo en tak zelo učinkovit način, kako odmašiti lijak, da tako rečem, ta, da se bomo zavzeli za ureditev instituta priznanja obdolženca. Tega mi zdaj nimamo. Pri nas, če obdolženec kaznivo dejanje prizna, to nič ne skrajša postopka. Sodišče mora kljub temu izvesti vse dokaze, celoten postopek od začetka do konca. Ne? V večini držav priznanje pomeni konec postopka in samo še izrek ustrezne kazni, ki pa je lahko nižja. Torej, na nek način obtoženec na ta način dobi določen odpustek. Recimo, ali pa pogajanja med tožilstvom in obrambo, mi tega nimamo, pogajanja o krivdi, pogajanja o kazni, skratka vrsto teh institutov, ki jih naš kazenski sistem še nima, pa ni nobenih razlogov, da jih ne bi imel. V civilnem sodstvu je naš program orientiran zlasti na postopek pred pravdo, torej preden sploh pride do tožbe, na različne možnosti alternativnega reševanja sporov, pa tudi znotraj pravde, ko se postopek začne, mi predvidevamo veliko reformo s tem, da se uvede tako imenovani pripravljalni postopek, ki je vezan na zelo kratke roke, kar pomeni, da bo sodišče v 60 dneh vložitve tožbe že imelo prvo srečanje s strankami. Potem so pa tu seveda še tehnološki prijemi, zlasti recimo zvočno snemanje glavnih obravnav, ki bo predstavljalo zelo, zelo velik prihranek, pa elektronsko poslovanje sodišče, recimo elektronski spis, danes veste, da imamo na sodiščih še vedno zastarel sistem z papirnim poslovanjem, drugačen sistem vročanja, drugačen sistem izvršbe, recimo neposredno izvršljivost prvostopenskih sod in tako naprej. Spravim, teh ukrepov je zelo veliko, so medsebojno povezani, nekateri so povsem samostojni, nekateri bodo dali zelo hitre učinke, drugi bojo bolj dolgoročno naravnani, ampak dejstvo pa je, da naše pravosodje potrebuje eno zelo, zelo korenito reformo in to na vseh področjih. In ta reforma bo med drugim segala tudi na vprašanje, kako se sploh vstopa v pravosodje, kdo lahko postane sodnik, tožilec, pod kakšnimi pogoji. Vi veste, da mi danes sploh nimamo usposabljanja kandidatov za sodnike in tožilcev in tako naprej. Tako da, kot vidite, težko povzamemo vse možne ukrepe.